pričem stiska s roko, vendar je obima lepo. Zdaj pa drhtičem stiska s roko, vendar je obima lepo. Izobrazba ni pomnenje, je vedenje, kje poiskati, kar želiš vedeti, in je vedenje, kako uporabiti novo znanje. Znanje jezikov uporabljajo tudi člani univerze za tretje življenjsko obdobje, ki se učijo in izpopolnjujejo v angleščini, italijanščini in nemščini.